Dobrodošli nazaj v oddaji Ta veseli dan. V zadnji uri imam Janina Klemenčiča, svetovnega popotnika, in midva sva trenutno na Filipinih. V katerem mestu? Zdajle gremo v Banave. Okay. Banave je pa ena zelo prijetna, očem prijetna pokrajina, namreč ponavadi človek kvečem pokvari pokrajino s svojimi gradnjami, ne vem kaj še vse. V tem primeru je pa ravno obratno, vsaj za moj okus. Namreč celo pokrajino so spremenili v riževe terase. In bomo pogledali zdaj kakšen video posnetek, pa da se boš lažje predstavljal, kako to zgleda. Zdaj, takrat prvič, ko sem bil na teh Filipinih, še predtem gremo malo veslati zdajle. Aha, okej. No, pa si boš predstavljal, ko vidiš tam ene mostove, da bomo najbrž skozi mesto veslali, pa vidiš, da imamo motorje, torej sploh ne bomo veslali, ampak ni res. Se vidim, da gremo kar hitro. Privezani smo 5 čolnov drug za drugim in nas pelje sprednji čoln, ki ima motor. Potem bomo takole veslali, pogledaj, kar lepo peš bomo hodili, po 2 ali maksimalno 3 sedijo v enem čolnu. 2 korenjaka vodita ta čoln, eden spredaj, eden zadaj. Tam, kjer se da veslati, si seveda veslamo. Pokrajina je pa fantastična, ti povem. Verjetno si že kdaj bil na Blejskem in Vintgarju in si rekel, lepše stvari pa ni pod soncem. Kar je sicer res, ampak tole tukaj je pa krepek tekmec tistemu, kar je tam. Prvič je to en tak Vintgar, oziroma zelo oska soteska, kanjon, skozi katero, kot vidiš, teče tale reka, pa kar precej dere na določenih mestih, tako da tale 2 korenjaka, večji del poti tečeta, kot pa veslata pravzaprav. Kar zelo lahki čolni, zato, ker pač se pravim, da več kot 2 ne morete biti v enem čolnu, ali pa 3 lahki, recimo, ne. Tele stene so navpične, fantastične. Koliko je to visok? Pa še, ja, ponekod, zdaj, ne, jaz imam občutek, da več kot 200 metrov, no. Težko ti rečem, če je to ravno res, ampak bova potem kasneje splezala na eno od tehle, bova precenila, koliko je to visoko. Zdaj, tole traja kar, kaj vem, uro pa pol, recimo, da te privlečejo po tele soteske navzgor. Zredno popularna zadeva, precej draga tudi, seveda, jasno, nekaj treba plačati, tele korenjake, ki to vlečejo, njihove šefe pa še več. Takele slapovi padajo na nas ves čas. Glede na to, da so to tropski kraji, je seveda linije zelo bogato, kot vidiš. V Blejskem Vintgarju je kakšno drevo, pa malo trave, tukaj raste pa vse, kar si lahko predstavlja. In živi. In živi. No, tiste glavne točke je pa na koncu te doline. Tam je pa eno tako majhno kakor jezerce in vanj pada slap, ki ga zdaj ta hip sicer ne bova videla. Bova ga pa kasneje videla. Ponekod so brzice take, da se niti ni dalo drugače rešiti, kot da so kakšne 3 kole zabili od leve na desno, da v njih potem vlečejo tele čolne. Izjemna izkušnja in ti zelo priporočam, če takrat, ko boš šel svojo ženo iskat, da predtem ali pa potem se še malo pripeleš po temle kamionu. Zdaj pa ne vem ti nažalost povedati točno, koliko stane. Mislim, da je tam enih $15, kar je za filipinske razmere že zelo veliko. Stane tale pot, zdaj gremo že nazaj. Tisto, kar sem ti pa prej omenil, bova pa potem kasneje pogledala. Težava je pa v tem, da tele veslači, potem eden od njih vedno govori relativno dobro angleško in celo pot porabi za to, da tebi razloži, da jih je treba čim bolj dobro nagraditi potem, ko bomo prišli nazaj. Čeprav si že krepko plačal celo pot. Češ, da tiste denar obdrži njegov lastnik, da oni pa živijo od tipov, od teh napitnin. Tako da je malo mučno, čisto vsakeč to počnejo, ker je to kar del njihove službe nekako. Je pa zanimivo potem, ko greš dol, gledaš tiste, ki gor prihajajo. Mi seveda zdaj lahko veslamo, ni treba nič več porivati. Zdaj pa lahko vidiš, kako v drugih čolnih, tole so bili oni Japonci, ki so se ravno prevažali tukaj. Skratka, tole je na otoku Luzon. Danes bova sploh ostala na tem, oziroma ne, malo bova še pogledat šla na otok Cebu. Sicer pa, če greš na Filipine, je dobro, da si vzameš nekaj časa, pa obiščeš nekaj otokov, ker so kar precej različni med sabo, pa marsikaj zanimivega videti. Predvsem pa je izredno simpatično prebivalstvo, zelo bistri ljudje, pa dobro govorijo angleško večinoma, že zaradi tega, ker so nekoč bili pač ameriška kolonija.